Stropne in strešne plošče so prefabricirani elementi Itong. Plošče Itong lahko takoj po montiranju obremenimo z dodatno obtežitvijo 3 ali 4 kN na kvadratni meter. Plošče montiramo s kleščami Itong, ki so pritrjene na avtodvigalo. Stropne plošče polagamo neposredno na konstrukcijo ali horizontalno vez v ležišče z minimalnim naleganjem 8 cm. Hitro jih montiramo, ker imajo pero in utor. Po položitvi dobimo že nosilno konstrukcijo in za podpiranje ne rabimo dragega opaža. Plošče imajo na zgornji strani utor, v katerega položimo armaturo Fi8 ali Fi10 mm, ki jo nato povežemo z armaturo iz horizontalne vezi notranjega in zunanjega nosilnega zidu. Ko položimo armaturo iz plošče in horizontalne vezi, mesto betoniranja dobro navlažimo in zalijemo z betonsko mešanico, izdelano z agregatom maksimalne debeline zrn 0 do 16 mm. Po zalitju z betonom tako dobimo monolitno konstrukcijo z dodatno toplotno izolacijo.